ki se bodo pač prijavili na samo predtekmovalno dirko. Dobro dan. Mi v bistvu smo se odločili, da pač, ker je dirka pač na Gorjancih, že novega mesta, pač da pripeljemo pač najnovejše tingote, mislim, kot tukaj vidite. Te tingoti pač tekmujejo v mednarodnem pokalu Granola Adria Race Cup, ki pač je slovenen to leto, odločil Granola Adria in pač drugih sponzorjev. In pač na Gorjancih bodo pač vozili 9 teh vozil, od 10, en je v bistvu na Češkem in se pač na žalost do treninga pač te dirke ne bo mogel deložiti. Vozili bo v bistvu pač različni vozniki, mislim, da je 5 pač voznikov, ki pač tekmujejo v tem pokalu, ostali so pač se prijavili, pač plačajo prijavnino, imajo licence, da se pač lahko vozijo. Prav od teh Renaultov bo pač zraven še Renault Megane Trophy, v bistvu najbolj atraktivno vozilo, ki je v bistvu v naši lasti. Pa je tudi predvozilo, potem imamo potem še novejše, se pa vozila kot je primer Renault Clio Cup 3, bojo te tri vozila nastopila in potem še najnovejši Renault Clio Cup 4, to je predvozilo. Potem bo pa še eno naše vozilo vozilo tudi konkurenci. Nažalost samo eno pač, ker bi ga zanimljeno v bistvu za dirke. Pač. Kot smo rekli, zelo malo je pač slovenskih voznikov, nažalost, samo 19. Pa šport je predrag. Hvala. Zdaj naj še kot zanimivo spomenim, da se bo kot predtekmovalec preizkusil tudi skakalni šampion Jurij Tepeš. Prišel bo s svojim Renaultom Megane Trophy 275. Zdaj vse to našteto zagotavlja sigurno spektakel prihajajoči vikend, tako da vabljeni vsi, da se udeležite. Imate še kakšno vprašanje mogoče? Jaz imam vprašanje.